Družinski sprehod. Prevelika strmina. Bravo, Matej, dajmo! Vmes nabiramo jagode. Jagode sem pojedla. Prepevanje. In še zadnji spust proti hiši. Pridi, greva te. Dvigni nogice. Dvigni. Mati šlo zraven tebe. Poskusi. Bravo. Ja. Živijo, smo Marjan in Metka, prihajajo iz župnije Olimje. Poročena smo 8 let, imamo 4 otroke, ki so stari 6, 5, 3 in 2 leti. Za poroko so si nekako zadala cilj, da bi utrdila in pa poglobila najino vero. In odnos. In to poskušala čim bolje prenesti na najine otroke. Naj povem, da sva poskušala biti čim bolj aktivna v naši župniji, tako da sodeluje v župnijskem svetu, tudi kot bralca in pa zadnje 4 leta v zakonske skupine Olimje. Pozdravlja vse naše pare. Zdaj, ko sva začela zakonsko skupino, sva tudi začela nekako poglabljati najin odnos, namenjala več pogovorov, vključevati v najin odnos tudi Boga. In pa resno so začele delati domače naloge in z domačimi nalogami so tudi prihajali randi, katere tudi poskušava čim bolje uresničevati. Najbolj pa so veseli na tem najini otroci, ker če gre tati in mami na randi, gre oni k sosedi v varstvo in se imajo zelo lepo. Enkrat letno poskušava obiskovati diževe seminarje, katerih se zelo veselima, ko odhajava in pa tudi, ko greva domov. In nama daje nek nov zagon, predvsem pa kakšne nove ideje, pa da se zavedava svoje šibkosti oziroma kje so še najine pomanjkljivosti. Jaz sem imel lani tudi eno zelo dobro izkušnjo, udeležil sem se odmika za moške v Divino, kjer je sprava stvar in pustila na mene en dober pečat. Letos pa sem imel priložnost sodelovati na Exodus 90, ki pa je tudi v meni, ta Exodus v meni pustil nek red, naredil nek red in pa disciplino in neko stalnico. Tako moji dnevi izgledajo sedaj tako, da se zjutraj budim najprej ob ženi, to vzamem v roke Sveto pismo in sem na uro z Gospodom, nato se odpravim v službo, med vožnjo v službo ponovno tudi molim kak rožni venec. Tako, potem pa pač, ko prijem iz službe, pa se poskušam posvetiti čim bolj družini. Rad bi še povedal, da mi ne odmik za moške, niti Exodus 90 ne bi seveda uspel, če ne bi za mano ostala moja žena. Ja, tudi jaz zjutraj prebiram Božjo besedo in ob tem odlomku razmišljam. Sedaj v korona času je to malo težje, ker so otroci zgodaj pokonci, ampak vseeno se toliko zamotijo in zaigrajo, da lahko to v miru preberem in tudi, ker imam aplikacijo na telefonu, lahko večkrat tudi čez dan kakšno vrstico preberem. Z otroci ob obrokih molimo, najraje imajo sveti angel, tudi zvečer pred spanjem zapojemo angelčka, mož večkrat prebira namesto pravljice otroško sveto pismo.
ki ga otroci zelo radi listajo in gledajo slike in si tudi s tem zelo veliko zapomnijo. Včasih se tudi igrajo, kako pomiriti vihar, ali pa ne vem, ker mi smo na hribčku in tudi veter pri nas velikokrat močno piha. V korona času, kot sem že rekla, so otroci sedaj doma, imamo prvo šolko in v bistvu največ težav smo imeli še z njo, z njeno motivacijo za delo za šolo, ker je imela pač 3 nešoloobvezne motilce. Drugače se imamo lepo, kajti smo na samem in tudi to je bil nek milostni čas za nas. Bili smo veliko skupaj, otroci so še bolj povezani, kot družina radi gremo večkrat na kakšen pohod, tudi tukaj v bližini, in to je otrokom všeč in se tega veselijo. Skušamo vzgajati z zgledom in tukaj se tudi nanašamo na eno vrstico iz Svetega pisma. Prvo Janezovo pismo, 3. poglavje, 18. vrstica. Otroci, ne ljubimo z besedo, tudi ne z jezikom, ampak v dejanju in resnici. Seveda pride tudi kdaj do kratkega stika in to, da se zavedamo mi kot zakonca, da nismo popolna. In nama je pa tudi veliko pomoč eno načelo, ki sva ga pač tekom Diževih nalog spoznala in bi ga tudi prebrala. Zakon, ki je Bogu po volji, ne nastane tako, da ti najdeš popolnega partnerja, pač pa tako, da dovoliš, da popolna Božja ljubezen in popolno Božje sprejemanje teče skozi nepopolno osebo, torej tebe proti drugi nepopolni osebi, tvojemu partnerju. Tudi v tem korona času smo doživeli veliko noč in otroci so delali butarice, pomagali so pripravi velikonočnih jedi in da so mleli orehe. Radi so pa tudi pogledali risanko Zadnja večerja in tudi mož je pa naredil obred umivanja nog in otroci so bili tako zanimivi in kar v vrsti so čakali, da bi še kar šli enkrat, ker to smo pač naredili v dnevni, ne v kopalnici in je bilo prav lepo. Ja, kot je Metka rekla, no, je ta čas za nas bil milosten. Bi pa povedal vseeno, da smo se z Metko tudi razveselili rahljanja teh korona ukrepov in s ponovnim obiskom cerkve oziroma svete maše je se nama naselilo nekakšno veselje ponovno in to smo resnično pogrešali, kajti sveta maša pred televizijo ni bila tako globoka, kot je pač tista v cerkvi. Toliko je bilo z najne strani. Ja. Imejte se radi. In midva tudi. ostanite zdravi. Lepo vas pozdravljam z Bogom.